Dober večer, dragi otroci. Dobrodošli v čarobnem trenutku pred spanjem, kjer se resničnost prepleta s pravljico. Vsak večer, ko se zazrete v nebo in prisluhnete zvezdam, se odprejo vrata v čarobni svet. V svet, kjer se razvija čisto nova zgodba. Zgodba polna čarobnih bitij, čudovitih dežel ter nepozabnih pustolovščin. Udobno se namestite, saj je čas za nepozabno potovanje med zvezde. Naredite globok vdih in počasen izdih. Smo pripravljeni? Danes boste prisluhnili pravljici z naslovom Čarobna nočna pustolovščina. Ko zvečer pade noč in zvezde začnejo sijati na nebu, mali Harvi zaključi svoj dan ter se pripravlja na sladek spanec. Toda ta noč je posebna, saj ga čaka čarobno potovanje s Katarino, ki ga popelje v svet sanj. Ko Harvi zapre oči, se znajde v čarobnem svetu, kjer noč prinaša spokojnost in svetlobo. Pred njim stoji Katarina, oblečena oblačila, ki se svetijo v vseh barvah mavrice. S toplim nasmehom ga pozdravi. Pozdravljen, Harvi. Danes te bom popeljala na nepozabno nočno pustolovščino. Harvi in Katarina se odpravita skozi čarobni gozd, kjer so drevesa prekrita zvezdnimi listi, ki svetijo v temno modri noči. Katarina mu pokaže, kako se svetloba noči prepleta z naravo in skupaj raziskujeta čarobne kotičke tega čudovitega kraja. Nekaj korakov naprej prideta do jase, kjer je svetleča reka, ki se vije okoli dreves ter ustvarja čarobne odsive v vodi. Ta reka, pojasni Katarina, ima moč, da izpolni želje tistih,
ki jo pogledajo z odprtim srcem. Kaj si želiš, Harvey? Harvey zapre oči ter pomisli na vse svoje želje. Nato pa z odprtim srcem pogleda v reko. Voda se zaiskri ter ustvari čudovite podobe, ki prinašajo mir in srečo. Katarina mu pove, da so te podobe simboli upanja in ljubezni, ki jih nosimo v svojih srcih. Pot nadaljujeta in kmalu prispeta do čarobnega travnika, kjer rastejo rože, ki svetijo kot majhne lučke. Te rože oddajajo nežno svetlobo, ki napolni zrak z mirno energijo. Katarina se skloni k travniku in Harvey ji sledi. To so rože sanj, pravi Katarina. Ko se dotakneš ene od njih, ti bo prinesla sladke sanje in miren spanec. Harvey se previdno dotakne eno od rožic in kmalu začuti, kako mu srce preplavi občutek miru in sprostitve. Potovanje se nadaljuje do velikega čarobnega drevesa, ki na sebi skriva skrivnostne svetleče sadeže. Katarina in Harvey se usedata pod drevo ter opazujeta, kako se sadeži svetijo v vseh barvah mavrice. Medtem, ko nežni vetrič nosi sladke vonjave skozi gozd. Vsak sadež predstavlja nekaj lepega in posebnega, pojasni Katarina. Harvey izbere sadež, ki se sveti v zlati barvi, in začuti, kako ga obdaja ta občutek topline in ljubezni. Ko je vse bolj temno, se Harvey in Katarina odpravita proti domu. Katarina mu pove, da bo vsaka nova noč prinesla nova, čarobna doživetja ter prijetne sanje, dokler bo njegovo srce odprto za lepoto in ljubezen. Tvoj čarobni svet sanj je vedno pripravljen, da te popelje v pravlične kraje,
kjer te čakajo nove dogodivščine in prijetni trenutki. Harvi se počasi vrne v svojo posteljo ter zapre oči. Medtem, ko misli na vse čudovite trenutke, ki jih je doživel s Katarino. Čarobni svet noči mu prinaša mir in spokojnost, ki jo potrebuje za sladek spanec. Dragi moji otroci, naj tudi vam ta pravljica prinese mir ter lepoto nočnih sanj. Ko boste zaspali, naj vas sanje popeljejo v čarobne kraje, kjer se boste počutili varno in srečno. Le zaupajte, moji dragi, za vas je vedno poskrbljeno. Vedno ste ljubljeni, vedno ste varni. Lahko noč, moji dragi, in sladke sanje. Lahko noč.